teži. Zdaj se teži. Lažje je, če znaš, ne? Pojš. Gdeš malo na trave, to meš vse prizda? Prav to je tako, kaj vidite na YouTube, kako se lepo zgleda, ne? Ko dobijo po roke, pa malo drugače pojde. Potem to. Tole, čist tanko. Čule, prekubila je še. Pa še malo presing naredi svoj. Sam dodajite. Sam dodajite. Ne preveč. Ne preveč. Mojem kola ti s tem ne moraš tu izpredeći. Ni već ovdje. Ne. Sve da ti ljubi. Dajte mi še malo. Aj, meni ti. Pa ti pogledi. Čakaj, skaj. Pa je bilo prej, da je proradilo. Ja, sreče. Se vrda, udaril. Rabaš obliž. Ha? Ne, ne, marsim se, sam prst. Če rabaš obliž, povej. Sem nas širi. Prezveze. Aj, brzvi, ok. Povej, rabaš. Ne, kad kole butaš, ne? Ne, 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 reka da so, da je rekel, da so bili zelo. Te, a što je mora biti bil lukno? A imamo kakšno travco, pa nekaj, kot bim gledal. Ja, leč. Če to ni... Ne, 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 travco, ti se veš, kaj je bilo ti prahe. Ja, ja, ja. Malo ga razpravo. Zdaj bo pa dosti prahe. Brezo dodajte, brezo. Možeš držati. Držati na tlaco. Pa ne preveč, ne preveč. To še pomagati. To, zdaj ga vidim, da se vidi. Zdaj pa ne smiješ nikad tega. Zdaj vejo. To mora biti štrnjer. Zdaj vejo, kaj se zajebali. Kaj se bo zavila. Ja, zavila se ti bo. Zdaj pa je prim, da se ti ne zavije. Oga ti bo ono gasno. Kole. A ja, da bo ono držgal, misliš. Da jo zavija. Ok, zdaj pa tvele malo. A če ma tvele. Ni to jo, kak je podeben. No, a probaš ti. Ma ne pravi. Ja, daj. Kako je prvene? Ja, ne, ne, ne. Tako dobro je tako. Ne. Lej, daj, daj, daj. Zdaj pa tu vidiš. To je kakšno tako dobro. Čak sem ne preveč entuzijastično, ne? Da se držiš. To je skoraj lahko. Ja, tako je. Kar gor, daj, vej. To je tudi tako. Ena nula. Hej, fanti. Ni še konc, ni še konc, ni še konc. Ni še konc, nismo šesta hudga. Da niste prav nad zmagali, zato ker smo vsi rabili celo večnost, da smo to vnili. Ja, vsem smo bili mi prej, ne? Vsem je bila naša večnost krajša. Čaki, čaki, čaki. Fanti, vrvico treba prežgati, še dalec je do tam. Ja, večnost je večnost. Čak, tole je, dajmo sam. Ni ena večnost daljša. Zmeda, da znoj neka flagor. Prav? Ja. Samo lahko dodajaš, premikaš ga pa ne smete več. Up mora biti, gor mora biti. Ja. Ok, ki imamo to tanjše, dajmo zdaj po moje, ker tiste počasi, počasi začeti gor dajati. Ček, tve, imaš nekaj in imaš tam tako, da imaš. Tam treba je. A bi naredil kakšen takole indijanska? Na Rusi? Ja, veliko. To vas obilo. A nismo rekli, da bomo, ja, kurc, sam. Krebido. Da mogli prej o tem razmišljati, smo se vsi v ta ogen zapodili, kaj svino obuče. Kaj da rad? Pač, da bi naredili platformo, tako, kaj smo včeraj, tak mini un, mini piramido, ne. Čak si gledaj, kolik šopa gor na ogen. Tam je zagorel malem. Ja, mogoče pa res na umarabel. Češ na smrekce, ali? No ja, lej, sej, sam smrekce. Moče malo bolj na to. Ne, le, gori še na oče vroče. Smrekce bo dala malo akcije. Sam probiš, ki bo dal nekaj, da mi je še nekaj. Ne, od odspodi mi ga, da je sem tako. Ne bo star, fanti, tako. Ne bo, ne? Ne gre to tako. Bi se mogel prej pomatrati. Palco zapičeti v zemljo, ne, pa gor naslanjati na nje. Mage, tako zgori, ne? Uporabljajte drače, če hočete to pospešiti, če ne boste... Ne ga bomo zadešili. Sploh ne morem izpredati. Trajal bo preveč dolg časa. A ja, što mi imamo pa zdaj les, ne moraš spodi zapičati tega. Ja, ne. V redu je, ne rabaš tiste palce. Lej, vam je... Lej, zdaj, ki bo zdaj to zagorelo. Zdaj to, smrikca, ki bo. Ne, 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 ne.
Ne, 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 to je vse dol padel, zato pa je on delal na eno mesto. Ja. Ampak meni iskreno rata rast. Zdaj smo ga že postrgali, te, to je po moži obrobljeno. Zdaj še eno. To je obrobljeno. Zdaj smo že čisto trgali, ne? To, kaj sem vam rekel. Ja. Evo! Prosim, da še vi za kurte. Gremo do zemlji. A jaz od jade, ki je tle vzadej, da bo, a vidiš, takoj zaslon narediva, ne? Se še malo damo nižji, malo bolj skup. Zdaj vetro obrno smer. Morate iti na to stran, ne, da bo plamen gor goru, a ne? Bomo takole zaslon narediti. Ti imaš na nož, tista palčka bo šla. Ne, da dobro. A, spodi ga je treba, nižji dol. Ja, da veter ti odnaša plamena, ne? Da pa gor bo. Štimi, ve. Ja, ta je moja. Zdaj ga čisto naša. To imam vedno označene doma, zato se mi tudi bili kakšni delavci prbajt pa pa. Vli zginevali. Sem dal pa kar. Evo se bo. Evo ga. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo. Zdaj pa bo. Ja, zdaj pa te pa. A zdaj moraš pa lobiti. Ja. Ja, okrog bi se mogel vsedeti, okrog pa bi bilo. Si, 360 stopnje. Kvadrač je noter. Kva? Ne golaš, rižoto, no. Rižoto. Z morskimi sadeži. Ja. Te pa bo vse držalo. Čuj, tak boš dobro naredil. Gremo pohiti. To so dolge deset. Ja, ja, ne. Ja? Ma? Ste? Ja, neša, neša, neša. Ja, evo. Ocimo. Tegen, kar pogumno. Ja, no. Dobro. A bo redno.